Moje ime je Igor in sem v Limonadi Slovenika, profesor Vasili, ki prihajam iz Amerike, Slovenec, ki je šel tja študirati in doktoriral. Žal mi je samo to, da nekaterih stvari ne morem videti. Vi niste samo ekonomist, vi ste pesnik. Dajte, no, jaz sem pa vedno mislil, da je ekonomija. Sem Marta Šuštar. V Limonadi igram Vasilijevo mamico, Rozo. Jaz upam, da ne bom preveč stroga do njega, ki ga imam tako rada. Sam oče me pa nervira. On pojma nima, on sam pasađira skozi sadronak. Od takrat brezko niti pogledati moram več. Jaz pa ne vašega cvička. Je bil tako kisu, da imam od njega rano na 12-terniki. Pa je tega minilo že 45 let. Ho, pa to še ni vse. Pojma nima, kaj je to cviček. Ma ne mi prav, da nimam pojma. Pijanščina je pa sama pijanščina. Dobro. Eko, to ti je cviček. Dobro, no. Živjo, sem Leja. V Limonadi Slovenika igram Gabrielo Urban. Sem Počivavškova osebna tajnica, obrnena na vse smeri. Dajte, zaupajte mi, koliko otrok že imate? 6, 7 pa je na poti. Spomnite me, da pošle vašemu možu eno butelko in zavojček cigar. Moje ime je Maja, v igri Limonada Slovenika igram sekretarko Helenco. Moja naloga je, da poskušam gospoda predsednika obdržati na njegovem položaju. To je to. Upam, da vam bo všeč. Se pa tvoj tajnik vrne, bi ti rada povedala, da bi vsi zelo radi, vsi, ki te cenimo in te poznamo, bi zelo radi, bi ti postal naš predsednik. Živjo sem Janez, v igri igram dr. Franceta Počivavška, kandidata za predsednika, pa upam, da bom zmahal. Kakšna sramota, kakšna sramota! In jaz nisem bil prvi, kaj bodo rekli radio, televizija, novinarka, moja fizeka! Sem Breda Jeras, v igri Limonada Slovenika igram Alojzijo Grandovec, predsednico manjše stranke, ki se grebe za oblast. Sem za kompromis, če bom imela od tega kakšne koristi. Jaz sem Robert Sušnik, v igri Limonada Slovenika igram Antona Tomažiča. Pokončno stranko, ampak me pač ne uspe zmeri s tola pokončnosti. Pohreč, čisto nevaden dobro. Jaz nič ne vem, jaz sem tukaj po naključju, Razumem. Moje ime je Jan, v igri pa igram Kremžarja, šefa opozicijske stranke. To pomeni, da je naš narod razklan na dvoje. To pomeni vojno, totalno vojno. Dokler se eden vaših ne premisli, glasuje za me. Poznate me pod imenom Matej, v igri pa sem Alan McConnell, Vasilijev osebni tajnik, prihajam pa from America. Tako da in American language bomo govorili o tej igri tudi. Boste videli, kar pridite pogled. Ubar, ti si pravi dec, doktor. Greva babe jagat. Sej se reče tako, ali? Ja, kakšno stvar si pa le prav zapomniš. Sem Franc Modrijan. Nekak igram režiserja v tej igri. Limonada Slovenika smo poiskali in smo probali z našim druženjem prijateljskim. Upam, da boste zadovoljni z našim izdelkom, da nas boste prišli v našo letno gledališče poslušati 20. 21. in 22. junija. Ne samo poslušati, ampak tudi gledati. Po končani prireditvi boste deležni kresa in klobas. Alen, končno ti lahko predstavimo mojo domovino.